Sara Ksenica je z nami, zdravo. En lep pozdrav, zdravo, zdravo. Nisi več novo ime na glasbeni sceni, čeprav nekaj časa ni bilo slišati zate. Tako, ja. V bistvu prvič sem bila v misiji Euroviziji, no, sem bolj pred javnostjo nastopala, potem pa kar nekaj let nisem, pa sem pol spet eno pesem izdala, zdaj sem pa kar aktivna, no, tako da pripravljam tudi nove pesmi. Imaš sedaj dovolj inspiracije? Ja, jaz mislim, da inspiracija je bilo vedno dosti, bolj je bilo, manj je bilo tega enega poguma, evo, da grem za tem in da izdam vse te pesmi, tako da zdaj sem ga našla, no, da sem kar šla. Pogum je težko zbrati, vse je občasno. Ja, je pa taka stvar, ja, da se mi zdi, da je pa tudi en tak pravi čas za pogum vse trenirati, tako da je bila tudi to prava priložnost. Postregla si skladbo Dar, sicer konec lanskega leta. Tako je, v bistvu izdana je bila pesem na božični večer, napisana je bila pa glih v začetku lockdowna, tako da mislim, da je še kar aktualna, kar se tiče enega samega doživljanja sveta, no, pa da še vedno ne pozabimo v celi situaciji, da smo lahko drug drugemu dar in da smo sodelovalni, no, to je glavno sporočilo. Sicer pa je dar oziroma darilo lahko zelo široka beseda oziroma beseda širokega pomena. Definitivno, se strinjam, ja, se strinjam. Večina si želi, da nekaj dobi. Ja, je res. Jaz mislim, da glih s tem, ko daješ eno sočutje, eno sprejemanje drugačnosti, da s tem v bistvu ti zelo, zelo veliko pridobiš. No? Tako da gre to vse obe smeri vedno darilo. Lahko pa človek tudi veliko podari, pa ni nujno, da to materialnega značaja. Ja, jaz mislim, da glih to, ne? Da v tem času mislim, da smo glih vsi na tej preizkušnji, ne? Koliko smo pripravljeni razumeti drugega, no? Pa sprejeti tudi to drugačno mišljenje, drugačni pogledi na svet. In ja, definitivno pridobimo lahko mi in, se pravi, tisti drugi, no, na drugi strani. Sara, glede na tvoje besede na začetku tega pogovora sklepam, da imaš materiala še pripravljenega in lahko pričakujemo še kakšno skladbo. Ja, zelo kmalu. Pesmi že kar aktivno, nekaj imam že pripravljenih in posnetih, ampak še nismo pač izdali, smo začeli s to pesmijo Dar. Vnaprej pa, ja, slovenske, tudi angleško imam eno za enkrat, no, in tudi v hrvaškem jeziku sem ustvarjala, tako da se nisem evo omejovala pri inspiraciji. Bova pa tvojo ta novo sedaj poslala tudi našim poslušalcem, zato podari nam dar. Tako, dragi poslušalci in poslušalke, jaz vam želim eno lepo novo leto 2022 in naj vas spremlja to zavedanje, da ste darilo temu svetu in evo pesem Dar. Me besede žalostnih ljudi, bolijo me vse rane in jeza me tišči, kje ne najdem svoj odgovor, ki dal mi bo spat, kje ne najdem svoj pogum, kje si ti, ki imel me boš rad. Vzeli so mi vse, sebe jim ne dam, vem, da živi in Bože, kar v srcu je doma. Ker jaz že sanjam o svetu, ker človek človeku je dar. In jaz že sanjam o svetu, obljuba, da grem lahko le gor, da si upam in da tvegam, da je v srcu moj izvor. Vzeli so mi vse, a sebe jim ne dam, vem, da živi in Bože, kar v srcu je doma.